od Almatija. Stisnimo se daj pesti, dragi gledalci in gledalke, za Petra Prevca, za našega super šampiona. Peter Prevc gre proti odskočnemu pomolu. Mislim, da je sedaj vse v redu, brez korekcij v zraku. Kako daleč bo odneslo zmagovalca svetovnega pokala? Odlično! Prek 230 metrov, mislim, da Peter Prevc. Odličen polet Petra Prevca. 232 metrov in pol. Mislim, da bo to celo prevzem vodstva ocene. 3x19 in pol, 2x19. 13,5 točke odbitka. Toda 17 točk dodatka zaradi zniženega naleta. In mislim, da si je Peter Prevc priskakal nove stopničke. Poglejte ta telemark, šolski doskok Petra Prevca, tu Robert Kranjec in naši letalci ponovno med najboljšimi na svetu, na svetovnem vrhu. Peter Prevc je na prvem mestu. 12 točk in pol prednosti pred Kranjcem. Prevc, Kranjec, Gantne se vrsti red. Na vrhu naleta pa samo še